Predstavila poskus, vodna gladina ni vedno ravna in včasih leze. Za ta poskus potrebujemo dva plastična kozarčka, en steklen kozarček, kapalko, papirnato brisačko, tempera barvo, škare, uro in flomaster. Na začetku vzameš plastičen in steklen kozarček in jih obrneš tako, da bo dno gledalo navzgor. Vzameš kapalko in naliješ v njo vodo. Potem stisneš kapljico na plastičen in eno na steklen kozarček. In opazujemo, kaj se bo naredilo. Ugotovili smo, da se na plastičnem kozarčku kapljica ni razlila, na steklenem se pa je čisto mala. Spet vzamemo steklen in plastičen kozarček in van nalijemo vodo. Zalivalko, da je ono. Še. Opazujmo, kako bo vodna gladina ob straneh kozarca. Ugotovili smo, da je vodna gladina na plastičnem in na steklenem kozarčku ravna. Vzela sem si stekleno, plastično, kovinsko in površino posode ter leseno posodo in bom tudi na njih poskusila izvesti poskus za kapljico. Glasno. Najprej na steklenega, potem na plastičnega, na površino posode, kovino in les. Opazujem, da se je delo naredila. Ugotovili smo, da se je na steklenem kozarčku kapljica razlila, na plastičnem se ni razlila, na površini posode se je malo razlila, na kovini se ni razlila, na lesu se pa tudi ni razlila. Ponovila bom poskus na lesu. Kapljica spreminja obliko. Ampak bolj počasi, ne? Ampak bolj počasi. Tako. Zdaj bom ta poskus naredila še z detergentom za posodo. Prvo na steklenega. Potem na plastičnega. Zdaj na posodo. Na les in kovino. Pokazujemo, pa se bo naredilo. Glasno. Detergent se je v les zažrl. Upil. Na plastičnem kozarčku se je malo razlil. Na posodi se je tudi razlil in na steklenemu se je tudi malo razlil. Sedaj bom v posodo iz nerjavečega jekla v emajl posodo, plastični kozarček, Keramični kozarček in steklen kozarček nalila voda. Sedaj sem v vse posode nalila voda. Opazujemo,
Kakšna bo gladina vode ob straneh kozarcev ali posod? Na steklenem je ravno. Na keramičnem je ravno. Na plastičnem je ravno. Na keramičnem je tudi ravno. Na emajl posodi. Na emajl posodi je tudi ravno. In na posodi je tudi ravno. Zdaj bom naredila poskušaj z detergentom. Dno je pokrito in dodala bom vodo. No, je pokrito s detergentom. Zdaj bom pa zamešan detergent in voda. Dobro je zmešano. Zdaj ga bom prelila v posode. Najprej v emajl posodo. Sedaj bom še dala v steklen kozarček. V plastičen kozarček. Zdaj bom se natočila v posodo. Zdaj dobam peno iz lancev in kozarcev. Zakaj devaš peno ven? Zato, da bomo lažje videli gladino vode. Tako, opazovali, ne? Ja, to je zdaj pomembno. Zdaj prosim, pet povečaj žlico, no? Ugotovila sem, da v steklenem kozarčku je bilo malo izbočeno, v keramičnem je bilo ravno, v plastičnem je bilo ravno. Je bila ravna gladina, ne? Je bila ravna gladina, v emajl posodi je bila ravna gladina, v posodi iz nerjavečega jekla je bila pa izbočena gladina. Potrebujem plastični kozarček in ga obarvamo s tem barvo. Rabimo vodo, ne? Vodo in dodamo tem barvo. Odrežemo približno 30 cm papirnato brisačko in 3 cm široko papirnato brisačko. Eno krajišče traku potopi pod vodo, preostanek traku pa na podstavek, ki bo približno enake velikosti višine kot kozarček. Vsako minuto označi, do kam bo voda pripotovala. Prva minuta. Prva minuta.
Po 10 minutah sem vsako minuto označevala, da kam je voda pripotovala. Ugotovila sem, da se hitrost vode vsako minuto spreminja na obeh straneh traku. Kaj hitreje potruje, ali počasneje? Na vsaki strani je drugače. Ja, pa ne služi. Na vsaki strani traku gre drugačno. Tukaj je gre hitre naprej, tukaj počasne, včasih pa gre tukaj hitre, pa tukaj počasne. Če bi bil pa tanek trak, bi šlo hitreje, pa če bi bil ožji trak, bi tudi šlo hitreje, kot če je pa debel trak ali pa širši trak. Zdaj bom poskusila, po kje gre voda hitreje, po obarvani vodi ali po čisti navadni vodi. Sem tako najdam zdaj v bojskopi, tako da me ga malo prej. Še čisto. Navadna voda gre kar hitro. Obarvana voda je malo hitrejša, zato ker sem jo prej dala. Zdravje. Navadna voda že prehiteva obarvano vodo. Ugotovili smo, da je obarvana voda hitrejša od... da je navadna voda hitrejša od obarvane vode, ker je obarvana voda teže, ker ima više tempora.